Rabimo potrditve nobenih tujih uradnikov oziroma arbitrov. Seveda je pomembno, da svojimi sosedi Hrvati na eni strani in Italijani na drugi strani živimo v prijateljstvu, miru in sožitju, a vendar moramo pri tem ohraniti svoj ponos, dostojanstvo in suverenost. Za soseda, ki sosedo v imenu prijateljstva popušča preko vseh razumnih meja, mu želi za vsako ceno vgajati in biti všečen, še ne nujno velja, da ga bo ta sosed in tudi drugi spoštovali. Prijateljstvo mora biti predvsem iskreno, če to ni, potem ne moremo govoriti o prijateljstvu, ampak o podrejenosti. Vsi se spominjamo, kako so nas Slovence še pred kratkim zmerjali sosednje na italijanski strani. Psovka, ščavo, kar pomeni služen, še vedno odmeva v naših ušesih, da ne govorimo o spominih naših očetov in nonov. Sam ne želim, da bi to morali še kdaj poslušati naši otroci in vnuki. Ukoliko Slovenija popusti in prepusti polovico Piranskega zaliva Hrvaški, oprostite, to ni prijateljski dogovor. Zaprite za trenutek oči. Zamislite si, kako bi bilo, če bi bilo ravno obratno. Če bi Slovenija leta 1991 zakoličila začasno mejo na Kataloniji in bi se danes pogovarjali o delitvi zaliva pred Domagom. Ali res mislite, da bi Hrvaška v tem primeru velikodušno dopustila, da bi se bilateralni odnosi reševali za arbitražo? Jaz verjamem, da ne. Naj ponazorim s primerom. Nogometna tekma med klubom A in klubom B. Klub A se odloči, da bo tekmo zaradi dobrih odnosov med klubom in igralci zanalašč izgubil in s tem podelil zmago klubu B. Zdaj pa vi povejte, kdo bo za ta klub A sploh še navijal? Ploska. Kdo so tisti, ki se bodo s takim klubom A sploh še identificirali? Prav gotovo nihče. In prav to zdaj počne slovenska vlada. Namen visoko do nečih deset miru, prijateljstva, sožitja in podobno, v našem primeru klubu B enostavno zanalašč podarja zmago. Na ta klub pa ne more biti ponosen. V minulih dneh sem slišan prebral precej izjav o tematiki, ki jo prebivalci ob meji s Hrvaško živimo vsak dan. Tako na naši strani, kako tudi na drugi strani začasne meje, ne čutimo nikakršnega vojnega stanja, ampak ravno obratno, živimo v miru, sožitju, še več. Sodelujemo pri marsikaterih projektih v dobro ljudi na obeh stranih meja. In zato sem prepričan, da se z dokončno ureditvijo meje za vsako ceno ne mudi in tako nikakor ne pristane na zavajanje javnosti, ki zvenijo celo grožnje, da naj bi s podporo arbitraži našim otrokom in zanamcem prihranili nepotrebne spore in spopade. Veliko krat smo se ob meni župani slovenske in hrvaške iste srečali, tako na eni kot na drugi strani meje in med drugim tudi blažili incidente, ki so se dogajali v preteklosti izključno zaradi političnih agitacij različnih političnih strank pred volitvami, tako v Sloveniji, kako tudi na Hrvaški. Naši odnosi so različno prijateljski in iskreni. Brez umešavanja politike nikoli se ne sprašujemo, kateri politični stranki kateri od županov pripadajo. In ne vidim prav nobenega razloga, da se tak izgled in dobrososedski odnosi v prihodnje ne bi nadaljevali. Imamo namreč preveč skupnih interesov, da temu ne bi bilo tako. Vkolikor pa se sedanja hrvaška in slovenska visoka politika in s tem seveda mislim na uradni Zagreb in na uradno Ljubljano, ne zmoreta sami dogovoriti in določiti pravične meje za obe strani, naj pač enostavno to pomembno vprašanje počaka na sposobnejše voditelje obeh držav. Če nam to ne bo uspelo z naslednjim, ali pa še naslednjo vlado, bodo pa dogovor dosegli naši sinovi. Sedaj ne bi šli zaradi pravice do odprtega morja na Dražo, vso do morja, ki je eden izmed simbol naše države, bi prepustili nekomu tretjemu. Si predstavljate, kako bi bilo, da bi arbitraža odločila o drugem simbolu slovenstva v naši najvišji gori Triglav. A bi tudi v tem primeru Slovenci s prekrižanimi rokami prepustili dokončni dogovor solistične akcije dnevne politike, prepričan sem, da ne. In prepričan sem tudi, da v našem morju, našem ponosu ne bodo odločili tuji arbitri. Dresi slovenske nogometne reprezentance so lahko grdi. Lahko so tudi najgrši, kot pravi tuji tisk. Ampak oprostite, so pa naši. Posebnosti Slovenije brez morja in Triglava enostavno ne znam predstavljati.
In ne strinja se s tistimi, ki pravijo, da je ta referendum zelo kompliciran in navajajo 10 in več točk, zakaj naj bi bilo tako in ne drugače. Ampak, gospe in gospodje, v bistvu je ta referendum zelo enostaven. Gre namreč enostavno samo zato, da tujega nočemo, svojega pa ne damo. Zelo veliko na zadnje čase ljudje sprašujejo, kako ne se odločijo na referendumu in zakaj ne se odločijo proti, ker vejo, da sem pač proti. Tisto, kar opažam pri vseh, je to, da so zelo jezni in razburjeni, da je politika prevalila na ljudstvo to odgovornost. Zakaj je bilo to stavljeno? Kadar se družina pogovarja s sosedom, se mora najprej družina sama dogovoriti o tem, kako bo nastopila do soseda. Šele potem se greš pogovarjati s sosedom. Pri nas je pa zgodilo to, da je zaradi solistične akcije prišlo do tega, da je vse razklan. Sedaj je politika razklan. Imamo na eni strani fronto za arbitražni sporazum, na drugi strani zelo, zelo široko, iz dneva v dan širšo fronto proti arbitražnemu sporazumu. Tu so politične stranke. Tu so civilno-družbene gibanje. Razklada se je stroka. Na eni strani tisti, ki pravijo, da je arbitražni sporazum pravno dovršen, eksakten in tako naprej, da nam absolutno zagotavlja vse tisto, kar je v našem interesu, oziroma kar je za nas pravično. Na drugi strani smo tisti, ki smo trdno prepričani, da temu ni tako. Razklada se je civilna družba. Imamo športnike, ki so za in športnike, ki so proti. Naši najboljši vrhunski športniki so razdeljeni na tiste, ki so za in tiste, ki so proti arbitražnemu sporazumu. Naši vrhunski glasbeniki se delijo na tiste, ki so za in tiste, ki so proti arbitražnemu sporazumu. Kam smo prišli? Ali res mislimo, da smo lahko uspešni in močni na takšen način, da se znotraj razcepimo, razdelimo? Takrat, kadar nastopamo na zven, takrat moramo biti Slovenci enotni, ker če bomo enotni, potem bomo močni. Ta sporazum, arbitražni sporazum, prinaša izjemno velika tveganja. Je popolnoma nejasen. Je klasičen primer pogodbe, ki se napiše tako, da že od naslednjega dne naprej je vsak tolmači po svoje in sproža spore. Tako se pogodbe ne sklepajo. Mi želimo in zahtevamo sporazum, v katerem bo jasno pisalo, da Sloveniji pripada tisto, kar jih po pravičnosti mora pripadati. V nedeljo glasujemo proti zato, ker če glasujemo proti, damo s tem vladi popravni izpit. Politika naj najde rešitev, okrog katere bo do politične stranke enotne, okrog katere bo stroka enotna, okrog katere bo civilna družba enotna. In verjemite, če bo politika našla tako rešitev, potem bo ta rešitev tudi varna in ne bo tvegana. Ker se bo delalo po principu več glav, več ve. In ne po principu, kot se je delalo do zdaj, sam najbolje vse vem. Kaj bi bil moj nasvet ljudem, ki se odločijo o tem, ali bodo šli v nedeljo na referendum, ali ne bodo šli v nedeljo na referendum? Pojdite na referendum. Vsi in vsakdo naj pripelje na referendum čim več svojih znancev in prijateljev in tako naprej in tako naprej. Javnomnenjske raziskave, ki smo jih spremljali v zadnjih tednih, so vse po vrsti pokazali, da če bi glasovali vsi Slovenci, vsi slovenski državljani, bi ta sporazum v nedeljo definitivno padel. Zato je izjemno pomembno, da se nas čim več udeleži tega referenduma, da gremo vsi in da nihče ne razmišlja tako, sej moj glas proti sporazumu ne bo nič zalegel. Čisto vsak glas bo pomemben, ker bo izjemno, izjemno tesen. Če rečemo ne, če rečemo proti, če arbitražni sporazum pade, imamo čas, imamo mir, imamo na voljo upravni izpit.